Danes v domu biva 185 ljudi, za njih pa skrbi 96 delavcev. Med njimi je tudi 12 zaposlenih, ki so v domu že od prvega dne delovanja, za kar so jim na današnji slovesnosti podelili posebna priznanja. To je tak hud začetek v drugi državi, kjer smo delali na vsebini, na dejavnosti, ne pa na papirologiji, pa na administraciji. Danes to ne bi bilo niti teoretično možno, praktično pa da ne govorim. Se začetkov pred 30 leti spominja prvi direktor Milan Krajnc. Danes je seveda povsem drugače. V 30 letih se je veliko zgodilo in spremenilo. Spremenili smo hišo skoraj, bom rekla, od temeljev naprej. Že od prvega dne, ko smo začeli delovati v domu, so pri nas brneli stroji. Ker so bile zadeve, ki so jih takratni graditelji na nek način pozabili. Mi smo jih pa potrebovali, naši stanovalci so jih potrebovali. 30 let sledijo smernicam strokovnega dela in potrebam stanovalcev. Skrbijo se vzdrževanje hiše, pa tudi obnavljanje, pravi direktorica doma. Zadnja večja naložba, ki so jo danes simbolično predali namenu, je povezana z decembrskim požarom. Celovito prenovo etaže, poškodovane v požaru, so končali v 60 dneh. Na slovesnosti pa so se še posebej zahvalili vsem 19 sodelavcem, ki so s svojo srčnostjo in tresnostjo preprečili hujše posledice požara. Kajti, če oni ne bi reagirali na ta način, kot so, bi v tem domu utrpeli bistveno večjo škodo, o posledicah za življenje pa nihče ne upa niti misliti. Pravi Lekić Poljšakova, ponosna na svoje sodelavce in poudarja, da je njihova vizija jasna. Ohranjati najvišjo mero zadovoljstva naših stanovalcev. To pomeni zagotavljati vse njihove potrebe in želje. Črnomaljski dom starejših občanov je že vrsto let primer dobre prakse, so poudarili govorci na slovesnosti. Ne samo primer, ampak tudi nosilec dobrih praks. To je zahvaljujoč temu, da je dom kot tak kadrovsko kompaktni že od začetka. Pravi predsednik skupščine Skupnosti socialnih zavodov Slovenije, sicer prepričan, da bi država že zdavnaj morala narediti premike v skrbi za starejše.